gre tu gor, kaj? Nadaljujemo pa s poročili, ki jih je zbrala Lili Brunec, 15 čas po 12. Tam so ji pripravili nove blokade. Okoli novega mesta so nekatere cestne zapore že umaknili, nekaj pa jih je še, tako da je promet še vedno oviran. Tudi novo mesto občasno preletavajo vojaška letala, izvidniško vojaško letalo pa je krožilo tudi nad letališčem v Prečni. Ob dogodkih je občinski odbor liberalno-demokratske stranke v novem mestu izrekel ogorčeno zaradi dogodkov v Sloveniji in pozval državljane, da se dostojanstveno in odločno vsem poskusom destabiliziranja slovenske države. Iz Kranja se je pred nekaj minutami skozi Bistrico pri Tržiču peljala kolona več vojaških vozil, na katerih so bili natovorjeni trije topovi. Pripadniki jugoslovanske armade so očitno nameravali nadaljevati pot proti mejnemu prehodu Ljubil. Kar pa so jim z letalom avtomobilske ceste pri bencinskem servisu preprečili. Tako da pot skušajo nadaljevati skozi stari del Tržiča, kjer pa so staro ljubeljsko cesto prav tako blokirali. Razmere na Ptujskem in Urmaškem območju so danes sicer mirne, vendar prebivalce že vznemirja prihod tankovskih enot iz smeri sosednje Hrvaške. Da bi se obranili pred tanki, so postavljene cestne ovire na cestah Središče Ormož-Čakovec, Maribor-Ptuj-Podlesnik-Krapina in Dorel-Varaždin in na drugih upadnicah sosednje Hrvaške v Slovenijo. Služba za informiranje pri poveljstvu 5.19.30. Let v London, odhod iz Zagreba ob 14. prihod ob 19.40. Poleti v Frankfurt in München sta združena. Odhod letala ob 15.30 minut, vrnitev v Zagreb ob 20.30.